Po ukrajinski muzej Ptuj Ormož v letih 2022 in 2023 sta bili izhodišči točki novinarske konference. V letošnjem letu muzej praznuje 130 let delovanja, v letu 2022 pa so izpeljali večino začrtanega delovnega programa in so zabeležili ponovno bistveno rast števila obiskovalcev. Lansko leto je bilo za ukrajinski muzej uspešno leto, tako po vsebinski kot izvedbeni plati. Tudi finančno smo poslovali pozitivno in kar še posebej veseli, po dveh pandemičnih letih smo ponovno imeli lep obisk, ki je bil tako rekoč na ravni predkoronskega leta 2019. Skupno je muzej obiskalo dobrih 66 tisoč obiskovalcev, seveda največ smo jih imeli na Ptujskem gradu. Zbirke v Ptujskem gradu si je ogledalo, mislim, da nekaj manj kot 400 obiskovalcev, manj kot v letu 2019. To je seveda izjemno pozitivno spodbuda za naprej, kar je pa še toliko bolj pozitivno. Imeli smo ponovno izjemno veliko šolskih skupin, predvsem pa podatek, da smo imeli več tujih obiskovalcev kot leto 2019, seveda razveseljuje. V muzeju so na začetku leta 2023 skrbno pregledali številke za minulo leto. Kot je že na začetku direktor povedal, je v letu 2022 pokrajinski muzej Ptuj Ormož obiskalo dobrih 66 tisoč obiskovalcev. Če smo čisto natančni, za tiste, ki ste prej preslišali, 66.034. Povedala bi to, da so v to številko vštete muzejske lokacije, kot so Ptujski grad, potem sta prvi in tretji Mitrej, Rimska peč, Miheličeva galerija, Salon umetnosti, Stari zapori, zbirko Ptuj z okolico v 20. stoletju, potem je tukaj Orfejev spomenik s Povodnovim muzejem. Prav tako pa v to številko spadajo tudi pedagoško-andragoške dejavnosti ter prireditve in dejavnosti za družine. Izstopa obisk zbirk na Ptujskem gradu. Sedaj pa bi povedala še to, da je največji obisk muzejskih zbirk tukaj na Ptujskem gradu. Slabih 43 tisoč obiskovalcev smo zabeležili. Pomembno je vedeti tudi to, da so to vse izdane vstopnice, bodi se tiste, ki so plačljive in pa tudi gratis, niso pa tu torej všteti ti obiskovalci prireditev. Zanimivo je tudi to, da smo v nekaterih mesecih v letu 2022 zabeležili več obiskovalcev kot v letu 2019, ker pač primerjamo s tem letom pred korono. Zanimiva se mi zdi junijska številka, ko smo našteli 7035 obiskovalcev, za primerjavo juni 2019 5745, se pravi v juniju 2022 skoraj 1300 obiskovalcev več kot 2019. Je pa res, da zlasti v maju in pa juniju beležimo največji obisk šolskih skupin, enako pa potem velja tudi za september in pa oktober. Od lanskega avgusta je obiskovalcem Ptujskega gradu brezplačno na voljo avdio vodnik v treh jezikih. To je dobrodošla novost za tuje in prevladujoče domače obiskovalce. Beležimo 76 različnih držav. Prevladujejo seveda Slovenci, ki predstavljajo kar 68%. To je dobrih 29 tisoč obiskovalcev. Tujci pa predstavljajo 32% obiskovalcev. Zanimivo je tudi to, kako se sledijo tujci. Na drugem mestu so recimo Madžari. Vedno so bili kar visoko, ampak letos pa še posebej. Zlasti smo imeli veliko šolskih skupin iz Madžarske. Niso imeli vodenega ogleda, ampak samostojen ogled, pa tudi odraslih skupin je bilo kar veliko. Se mi zdi, da pri Madžarih še vedno prevladuje to, da so večje skupine, avtobus, 50 oseb,
kar pa pri drugih narodih opažamo, da ta, to, kar upada, no, da pridejo v manjših skupinah ali pa posamezno. Potem zanimivo je tudi to, da so na tretjem mestu Francozi. V prejšnjih letih je bilo veliko skupin francoskih, v letošnjem oziroma v lanskem letu pa smo opazili, da je veliko posameznikov, zlasti družin, v poletnem času, juliju in pa v avgustu. V Pokrajinskem muzeju Ptuj-Ormož so še posebej veseli, da so jih lani obiskale številne šolske skupine in učitelji. Kot rečeno, z obiskom v letu 2022 smo izjemno zadovoljni. Še posebej smo veseli, da so na zelo velikem številu obiskale šolske skupine in da učitelji kljub tem vmesnim dveh letih korone niso pozabili, da so naši pedagoški programi dobro povezani s šolskimi vsebinami in da je tako obisk muzeja dobrodošla dopolnitev in tudi nadgradnja šolskega dela. In kot običajno smo tudi v letu 2022 največjo deležbo beležili pri pedagoških programih, ki jih izvajamo v stalnih zbirkah v Ptujskem gradu. Tu izstopa recimo naš najbolj obiskan program na gradu je bilo Življenje, ki predstavi Ptujski grad, zbirko orožja in ambientalno opremljene grajske sobane. Tega se je recimo udeležilo skoraj 2100 šolarjev in učiteljev. Še več šolskih skupin pa izbere vodenje ogled vseh muzejskih zbirk, ki domujejo v gradu, kar potem učitelji povežejo s sebinami pri učnih predmetih, kot so družba, zgodovina in umetnost. Tu smo zabeležili 5239 obiskovalcev, torej šolarjev in njihovih spremljevalcev. Med šolami je priljubljena tudi največja zbirka historičnih glasbil na Slovenskem. Tega pedagoškega programa se je udeležilo čez 100 učencev. Potem pa seveda ne smemo pozabiti še na ostale programe, kot so Zlati barok, pa zgodba o tradicionalnih pustnih maskah in seveda naše arheološke zbirke na čelu z Mitreji, ki jih pogosto tudi predstavimo srednjim šolcem, bodočim maturantom. Leto 2022 je bilo za ptujske muzejalce uspešno tudi strani razstavne in izdajateljske dejavnosti. Spomniti gre na razstavo Veščina in skrivnosti mojstrov in mojstric tkanja v vzhodnem stolpu Ptujskega gradu. Razstavo omenjam z več razlogov. Seveda prvi je ta, ker je razstava posvečena 40-letnici delovanja prve konzervatorsko-restauratorske delavnice za tekstil v Sloveniji in prav tako je bila uvertura v 130-letnico muzeja, ki jo praznujemo letošnje leto. V lanskem letu oziroma od lanskega leta naprej je salon umetnosti v Prešernovi ulici v celoti namenjen za arheološke potrebe oziroma za arheološko tematiko. Tam je na ogled stalna postavitev Petovionski panteon, duhovni svet antičnega Ptuja, občasno pa postavimo na ogled tudi manjše vitrine oziroma manjše občasne razstave, pač kolikor sam prostor dopušča. V Miheličevi galeriji se je lansko leto zvrstilo 8 razstav, med drugim je odmevala razstava Potlačen spomin avtorja Gorana Turniška na nizozemskem živečega Ptujčana sicer. Kar se tiče izdajateljsko dejavnost, tudi tukaj smo bili recimo temu aktivni. Ob zloženkah in razstavnih katalogih smo izdali 3 obsežnejše publikacije in sicer zbornik Arheologija Poetovienzis številka 4 z naslovom Petoviona in njen Ager, torej ta zbornik se navezuje na mednarodni simpozij, ki smo ga imeli na Ptujskem gradu v leta 2020. Zagotovo izjemno dobrodošla publikacija z področja arheologije, kjer so svoje prispevke napisali ne samo seveda muzejski kolegi, strokovnjaki, arheologi, ampak seveda tudi širša arheološka javnost oziroma strokovnjaki iz področja. Omenil bi še monografijo o Ptujski pletarni, prav tako pa smo seveda izdali e-knjigo, elektronsko knjigo, znanstveno monografijo o zgodovini atletike na Ptujskem. Muzejski koledar je seveda posvečen letošnji obletnici.
Pred pokrajinskim muzejem Ptuj-Ormož so v prazničnem letu 2023 številni projekti in dogodki. Omenil bi seveda muzejski zbornik, ki bo išel ob 130-letnici muzeja, novo občasno razstavo, medalje, male umetnine v luči Habsburške monarhije. Ta razstava bo rezultat pravzaprav zbiralne politike muzeja od ustanovitve naprej. Šlo pa bo pravzaprav za predstavitev po tematskih sklopih medalj od 17. do 20. stoletja z področja nekdanje Habsburške monarhije. Prav tako je predviden razširjen spremljevalni program o razstavi, prej omenjeni odmevni, lahko rečem, razstavi veščina in skrivnosti mojstrov in mojstric tkanja. In še ena pozitivna novica, pravzaprav po dobrih 20 letih bo v novi posodobljeni podobi zaživela tudi zbirka orožja v romanskem palaciju. Te dni, oziroma že kar nekaj časa, pravzaprav potekajo aktivnosti v tej smeri, te dni tudi oples samega prostora, pristojni kustos pa pravzaprav že aktivno seveda pripravlja tudi to novo postavitev, novo podobo zbirke orožja, ki je sicer zbirka nacionalnega pomena. V mesecu oktobru je predviden posvet dediščina muzejskega društva, včeraj, danes, jutri. Prav tako se obeta seveda pester program v salonu umetnosti, kot rečeno vezan na arheologijo. Prav tako v Miheličevi galeriji. V Miheličevi galeriji sta med drugim predvideni razstavi Klaudija Tute in skupinska likovna razstava sodobne slovenske umetnosti. Morda informacija, Ptujski muzej je tretja najstarejša tovrstna institucija v Sloveniji. Zato, seveda, izven tega konteksta redne dejavnosti ali pa splošne muzejske dejavnosti, načrtujemo tudi postavitev javnega spomenika Viktorju Skrabarju, sicer pravniku, varuhu dediščine, raziskovalcu, donatorju, muzealcu in tudi zaslužnemu članu muzejskega društva. Slavnostno odprtje je predvideno za 3. avgust leta 2023. Na ta dan je bila namreč 3. avgusta namreč, je bila namreč ustanovna seja muzejskega društva. Morda še podatek, da je po predlogu tedanjega župana Alojzija Remca bil predlog, no, da se postavi Viktorju Skrabarju ta javni spomenik že leta 1938, vendar do realizacije ni prišlo, verjetno tudi zaradi druge svetovne vojne ali kakorkoli. Upamo, no, aktivnosti v tej smeri že potekajo, da bo pa v letošnjem letu vendar le ta postavitev realizirana. Omenil bi še slavnostno akademijo s spremljevalnim glasbenim programom in ostalim, ki bo 22. septembra ob 19. uri v slavnostni dvorani Ptujskega gradu. Ob 130-letnici delovanja vas Pokrajinski muzej Ptuj-Ormož vabi, da se udeležite različnih dogodkov in na njih obeležujete praznično muzejsko leto.